Glasbena šola skrbi za splošno kulturo sobivanja v kraju, vzgaja za medsebojno strpnost in spoštovanje drugačnosti ter spodbuja k sodelovanju, je v pomenu tega zavoda povedal ravnatelj Mitja Režman. Skoraj 20% otrok je zajetih osnovnošolske populacije namreč v naše programe in mi resnično za svojo informacijo, za svojim načinom presejemo zajetno količino ljudi, ki nedvomno vpliva na to okolje in na kvaliteto bivanja tudi v prihodnje. Za vpis v glasbeno šolo, čeprav je javna, veljajo določena pravila, zato obstaja verjetnost kakšnih neljubih pritiskov staršev na učitelje, a teh težav v Krškem nimajo. Veliko podporo imamo pri starših, da razumejo neko našo projektno delo, ki dosti krat ni samo pouk, kot je recimo priprava takšne prireditve, kot je tu danes. Ne? To pomeni veliko intenzivnih vaj, vikendov, nekega odrekanja, poseganja v prosti čas, mnogo prevozov je na ta način izvedenih. Ta močna povezava staršev, učiteljev in otrok prinaša rezultate, kot so različni glasbeni sestavi v okviru šole, simfonični orkester in učenci, ki so se z akademsko izobrazbo vrnili na šolo kot učitelji. Med njimi komponist Dejan Učakar. Zelo hvaležen sem, da imam v bistvu priložnost delati za skupine, ki izvajajo moja dela, da ne ostane stvar samo na papirju, da se stvari pa tudi izvajajo, tako kot so narejene. Glasbena šola Krško je do zdaj z Učakarjem izvedla dvoje muzikalov. So ena redkih šol, ki poučuje tudi otroke s posebnimi potrebami in trenutno imajo okrog 20 takih učencev.